Živijo, jaz sem samo, pri kvatropircih pojem, pa igram kitaro in ukulele. In tle imam zdaj pet modelov od flajta, mačkan višjega cenovnega razreda, da naredim en tak hiter test. Ker vem, da je tudi dosti kolegov, ki jih zdaj le kupujete ta inštrument, pa vas zanima nekako sound vseh telih, da se boste lažje odločili. Trije modeli so tenor velikost, to so mačken večji, dva modela imam pa koncert, malo manjša. Enega od teh, Sofijo, že kot roperci, ene par mesecev uporabljamo, smo v bistvu zelo zadovoljni z njim. Kaj naj rečem, pri telmu, to je edini od telih, tlele, ki ima že nekako uležane strune, no. Tako da ta res ni imel nobenih problemov s točnostjo. Saj vsi kitaristi oziroma kjerkoli inštrumenti s strunami igrate, veste, da se mora to prej uležati. Tako da mogoče bi bilo bolj fajn, če bi jih špilal kakšen teden, pa pol testa naredil, ampak žal nimam toliko časa. V glavnem, tale je Sofija model. Naslednje, Diana, te dva sta zelo, v bistvu te dva sta isti rang, zelo sta si slična med sabo, in na suho in pickup imata enak, te dva imata aktiven pickup, se pravi rabita baterijo, imata volume pa tone kontrolo. Jaz v testu sem dal pač volume do konca, pa tone pač na svetlejšo stran. S tem se pa lahko še poigrate, da pač dobite tak zvok, ki ga želite. Ostali trije imajo pa pasiven pickup. Evo, tale še ta zadnji od tenor velikosti, Voyager. Te pa pač nimajo, ne rabijo baterije, če jih vštekate, direkt to dela vrhunsko. Tale je, mislim, da še malo više cenovno, ful mi je všeč njihova glava od teh modelov. Tale je malo porezan, da nič ne žuli v roko, ko se igra. Tako da to je ful v redu. Pa sta pa še dva koncert modela. Se pravi Voyager tudi tamal, pa Spirit. Taj pa tako lep. Tukaj ima še odrezan, da se pač v višjih legah lažje igra. Vsi imajo zelo dobre navijalce, tako da kar se tiče oglaševanja, je ful dober. Se pravi, kar bo na testu, kakšnih problemov je zaradi čisto novih strun. Ajde to. Top. V glavnem, jaz sem test tako delal, to se pravi, oboje boste slišali, in kako se oglasijo na pickup. Vse sem imel isti gain, da boste videli, koliko ima signala, recimo. Pa druga varianta na mikrofon. Pač probal sem za vse postaviti iste pogoje, ne, in takole postavljen mikrofon, vse boste videli. Probal sem se isto daleč, nekako isto pozicijo postaviti, da se lažje primerja dejansko njihov zvok, kako se to na suho sliši. Kar se tiče zvoka, itak si vsak malo drugače predstavlja te razne izraze, ne vem, mehek zvok, plastičen, naraven, prezenten, globok, kakorkoli. Tako da ne bom niti komentiral toliko tega, ker boste itak vi slišali po teh testih, kako zvenijo in si naj vsak pač svojo sliko ustvari oziroma vidi prek tega testa, kva mu najbolj ustreza, kakšen zvok mu najbolj všeč, in to je to.